stanje na prvem kamniškem fotobusu. Djeca fotoklub Kamnik. Dovolite mi da povem le par besed o fotoklubu Kamnik in o našem projektu. Fotoklub Kamnik je projekt, ki že četrto leto predstavlja našo občino. In tokrat smo se osredotočili na promet. Naši fotografi so skušali ujeti čim več motivov, ki bi nam najbolje približali prevozne sredstva in poti, po katerih se vozimo. Nismo pozabili niti na pešce in druge udeležence v prometu. Razstava je posvečena oziroma opozarja na prometno-ekološko problematiko, ki ni zajela le našo občino, ampak cel svet. Mnogi se verjetno spomnite, da je prav na tem trgu nekoč stala glavna avtobusna postaja. Prav ta namen smo najeli, ta naš fotobus oziroma najstarejši avtobus, ki ga premore podjetje Kambus, in v njem postavili tole razstavo. Sedaj pa vabim gospoda župana, da spregovori nekaj besed. Hvala za besedo. Zdravo, mladi fotografi, mlajši, nekoliko starejši. Mislim, da je ta ideja, ki se mora prijeti in se je že prijela, razstava, ki ima globoke vsebine in tudi globoke misli, pravzaprav pa ena velika sporočila. Da se na nek način vsi moramo zavedati, kaj počnemo z našim prometom, kaj se dogaja v našem prometu, kakšne številke so, ki govorijo, da ne znamo biti pravi udeleženci v prometu. Tudi samo mesto Kamnik in prav pozornost na tej nekdanji avtobusni postaji s postavitvijo tega avtobusa pomeni neko simboliko. Kakšno simboliko? Da se moramo na nek način rešiti v starem mestnem jedru avtomobilskega prometa, konec koncev tudi avtobusnega prometa in da moramo v razvojnih ciljih razmišljati drugače. Da nam bo moral biti vlak tisti najbližji in da do vlaka usposobimo male avtobuse, kot rečemo, ali tako imenovani primestni potniški promet ali mestni promet. In sporočilo iz teh fotografij je tisto, ki nam tudi meni kot županu in mojim sodelavcem mora dati velike razmisleke in seveda konec koncev tudi ukrepe. Torej, fotografi, hvala za idejo. Mislim, da vas je veliko tisti, ki ste so ustvarjali in to idejo pripeljali do tega trenutka. Ob tej priložnosti pa seveda želim reči tudi tole. Ob 7. zvečer smo v avli in v prvem in drugem nadstropju občinske hiše odprli še eno razstavo. Fotoklub Kamnik je tesno sodeluje tudi z našo podbrateno občino Trofajah v Avstriji s fotografi in pred dvema mesecema sta bila tu dva fotografa. Naši kamniški fotografi so bili tudi v Trofajahu in priskujmo torej še nove izzive, lepe fotografije in seveda tisto, kar radi vidimo, da se v Kamniku nekaj dogaja. Ob Kamfestu in seveda skozi vse leto naj se še kar veliko dogaja. Hvala in lepo vožno z veliko dobrimi mislimi. Srečno. Hvala lepa. Vas povabim, da se miro gledate razstavo in da se postrežete z našimi dobrotami, ki smo jih pripravili danes. Bi se še rad zahvalil občini Kamnik in javnemu skladu za kulturne dejavnosti za podporo, ki podpira ta projekt Okol Kamnika in Fotoklub Kamnik. Prav tako podjetjem Vrbint, JUB, UPS in Živilstvo Senožetnik za finančno podporo. In seveda društvo Pride Možic, ki nas gosti na tem festivalu, spravo na festivalu Kamnik. Ne nazadnje bi se rad zahvalil vsem našim članom, ki pridno fotografirajo, ki so prispevali vse fotografije in so že dva dni bili tukaj na glavnem trgu, da smo uspešno izpeljali to razstavo, ki je bilo danes. Prav tako en velik aplavz za društvo Mladih Kid, ki se pravi v spektaklu. Razstava je odprta, uživajte.